Pijavice in pegice. Mi smo svetovne prvakinje, druge na svetovnem prvenstvu in tretje na svetovnem prvenstvu v cheerleadingu. To smo postale 2 tedna nazaj v Orlandu na Floridi in smo na ta rezultat zelo ponosne. Najbolj ponosne smo na to, ker prihajamo iz zelo majhnega kraja, Lok Dragomer, ter iz Vrhnike. Premagale pa smo cel svet, med drugim tudi Američane in ostale vele sile svetovne. Za nocoj smo za Vida in Perota pripravili posebno presenečenje. Preizkusili jih bomo, če sta dovolj dobra, da postaneta naša častna člana. Vidi, Pero, super star, z nami bosta čirala! Woo!